Pravilo, ki ga imamo kovči pri času, je nekaj ven, nekaj not. Kaj to pomeni? Se pravi, takoj, ko hočete nekomu nekaj novega čas vbasati notar, se zavedate, da ne boste mogli, če mu hkrati ne pomagate, ali pa saj daste dovoljenje, da sam to naredi, da poišče nekaj, kar bodo prej ven. Okay? Ko se vam zdi ta logika? A ne? Če recimo nekdo imel za 8 ur dela, pa ima res započet, a ne? In bi rekel, tole sem ti še prinesel danes pol ure, pol ure konja, kam ne pa to dam, a je njegovo vprašanje legitimno ali ne? A ne? Kaj pa če bom rekel, daj poišč nekaj, kar lahko danes vidiš, da ni to knujno, pa lahko prestavaš mogoče na drug dan, kaj se bo takrat zgodilo? A ne? Bo pa najdel nekaj in bo pravzaprav zamenil in bo nekaj pol ure od danes predstavil nekomu prihodnost a ne? In ste sprostili čas. Se pravi, če razumemo čas na ta način, je to zelo koristno. A ne? Druga stvar je še ta, se pravi, če ste slišali pravilo nekaj ven, nekaj not, kadar boste imeli pravilo nekaj ven in ne boste imeli za nekaj not, bo tisto praznino napolnjen nekaj drugega. Razumete? Recimo, da imate zdaj recimo vi najstnika in mu pomagate čas menedžirati in rečete, naprav, sedaj imate v glavi idejo, da se bo šel učiti, a ne? Pa rečete, pa ti pa ni treba posode pospraviti. In on reče, ok, in zagra računalnik in začne igrati celo. A je to možno? Kaj ste mu zdaj vi naredili? Sam nekaj ven, a ne? Niste dali pa nič not. Če bi rekel, lej, da se bo šel lahko učiti, ti ni treba pozorne bo spraviti. Kaj smo najprej preštimali? Tisto, kar bo šlo not. Razumete lahko? In tako morate pri vodenju tudi upoštevati. Sprav, kadar hočete čas menedžirati, nekomu pomagati čas menedžirati, morate pomagati zgenerirati idejo, kamor je not, potem iskati idejo, kaj gre lahko ven. In boste naredili switch. Okay?